Dobar večer. Ura je 6, tako da lahko začenjamo s četrto izredno sejo občinskega sveta občine Vrhnika, ki je verjetno zadnja seja v tem mandatu. Prosim, da se me ne moti. Ker bo verjetno še ena dodatna točka, no, ker se bom prešel s korespondenčno sejo, ker je prišlo do določenih zadev, no, ampak bomo še to sporočili. S sklicem te izredne seje sta predlagane dve točki. In sicer prva je predlog odloka o proračunu občine Vrhnike za leto 2023, obravnava in sprejem. Po priporočilih ministrstva za finance so predlagali, da se proračuni sprejmejo v letošnjem letu, tako da, ko bi rekel, nova sestava občinskega sveta, novo vodstvo in tako naprej nimajo težav v začetnih mesecih pri financiranju občinskih projektov in pa pri delovanju občinskih služb. In druga točka gre pa za predlog sklepa ustanovitvi služnosti dostopa za trgovski objekt na parceli z ID znakom parcela 2002-1930/1 v lasti občine Vrhnika. Predlagan, gledam zasedenost, ugotavljam, prosim še za preverjanje prisotnosti. Zaključujem. 19 prisotnih, ugotavljam, da smo sklepčni. Upravičil se pa gospod Viktor Sladič pa Janez Pivk. Zdaj pa prehajam na glasovanje o predlaganem dnevnem redu. Prosim za glasovanje. Zaključujem. Dvete za, nič proti. Hvala lepa.